največja dragocenost, ki jo človek lahko ima, najpomembnejša celica družbe, države, stvarstva celega. Kaj je lahko še lepšega od ljudi, ki se medsebojno ljubijo, vzajemno podpirajo, pogovarjajo, skupaj smejo, ustvarjajo. Drug drugemu pomagajo, skupaj rastejo, si delijo srečo, upanje, vzpone, padce. Vse. Radost, navdušenje. Se kdaj pa kdaj sezujejo, primajo za roke in bosi po dehtečem travniku stečejo. Obraz soncu nastavijo, dihajo in se čutijo zares srčno, mogočno. Oče, poln ponosa časti, dostojanstva, mogočnosti, ki za varnost, oskrbo in toplo zavetje poskrbi, ki da oporo, žariva odličnosti, odločnosti. Mati, polna nežnosti, topline, radosti. Srce družine, ki napaja z ljubeznjo, gorečo srčnostjo. Srečen otrok, ki se brezskrbno igra, pleše, poje, smehlja. Ustvari nov svet s svojim brezmejnim zaupanjem, neusahljivo domišljijo, ki radovedno raziskuje, navdihuje s sanjami, poboža vsako rožico, občuduje pika polonico. Družina, povezanost, ki ne pozna meja. Kraj, kjer sta ljubezen, spoštovanje doma. Pripadnost, zavezništvo, še so, obstajajo in vedno več jih bo, tistih pravih družin z dušo, lepoto angelsko. Družin, ki v sebi nosijo zavedanje, novo upanje, modrost, vizijo. Prihodnost zase in za vse ljudi, ki dobroto v srcu ljubimo. Čudoviti, čudoviti odstavek o družini strani Milene Matko in knjige Po poti mojega srca. In kakšna čast je, da sta ravno danes v naši družbi, torej sama avtorica Milena Matko, lepo pozdravljena, dobrodošla, in pa tudi vaš partner Jernej Zorec, skupaj sodelujeta. In slišim, da ste res neverjeten tim, v angleščini obstaja super izraz power couple, ne, par moči, in lepo življenjsko poslanstvo živita, da pomagate ljudem. Danes smo se dogovorili, da govorimo o družini. S kakšnim namenom? Kaj je tašnega? Družina, zlasti v tem obdobju, ko se bliža Božič, pa tudi novo leto, še toliko bolj pride do izraza, pride na površje. In tudi zdaj je tak čudovit čas, ko se v bistvu rojeva otrok, Božji otrok, ampak pravzaprav vsakem izmed nas, vsakem srcu. In družina je res izredno pomembna, kajti, ko se enkrat odločimo, da bomo prišli v konkretno življenje, si najbolj skrbno izbiramo ravno očeta in mamo. Kajti družina in vsi vzorci, ki jih dobimo strani prednikov po obeh linijah, odločilno vplivajo potem na naše celotno življenje, na našo prihodnost. Se pravi, izberemo si točno tisto mamo, točno tistega očeta, ki ga potrebujemo zato, da bi določene lekcije lahko speljali. Ampak k vama hodijo ljudje, jer ne, veliko krat se pritožujejo na tem, da so se čisto napačni familije rodili, ne? Ja, ja, dejstvo. Večino. Ampak pač to je, kaj ne rečem, mogoče nevedanje, nezavedanje v tistem trenutku, o tem smo že govorili, da človeka potegne v vrtinci in takrat težko vidi celo sliko. Včasih se treba malo odmakniti in pogledati na celo zadevo iz strani. V bistvu, v družinah vladata čiste na dva osnovna reda, ker se v bistvu podzavestno skozi zaznavata in to je ena do tistih, ki je prvi skupaj, je na prvem mestu. Se pravi, najprej sta skupaj oče, mama in potem si sledi to, sledijo otroci po vrstnem redu, kot so časovno prihajali v družino. Se pravi, prvi otrok, drugi otrok, tretji otrok, od desne proti levi, če gledamo. V bistvu je
notri vmes se šteje tudi splavi. Aha. Tudi te splavljene otroke moramo sprejeti. Zdaj, tudi če pride samo do tiste hitre nosečnosti, da se niti ne zaveda mama, recimo, da v bistvu pride do otroka v trenutku, ko se spoji ta semenčica in jajčica. V tistem trenutku pride do... Vse to šteje. Vse to šteje, se zaznava v bistvu. Kaj lahko vidimo iz te skice? V bistvu na tej skici je povedano to, kar je Jernej že začel, da v družinah vladata dva osnovna reda oziroma dve osnovni zakonitosti. In prvi red oziroma zakonitost je to, da tisti, ki je prvi skupaj, je na prvem mestu. Se pravi, vedno sta skupaj najprej moški in ženska oziroma oče in mama. Prej ne more priti do otroka. In potem je pomembno, da ima tudi vsak otrok, glede na to na časovno obdobje, ko je bil spočet oziroma ko se je rodil, da ima vsak svoje mesto v družini. Zdaj mogoče bi se tukaj ustavila pri sami definiciji, kdo je oče in kdo je mama. Oče je tisti, ki prispeva semenčico in mama je tista, ki prispeva jajčece. Zaradi tega, ker danes imamo, bom rekla, ko so razne umetne oploditve, recimo tudi neznane darovalce, v bistvu semena, če temu tako rečem, ali pa imamo recimo tudi nadomestne mame, ko recimo ženska daruje svoje jajčece ali ko se oplojeno jajčece vstavi v maternico, ampak mama in oče sta vedno tista, ki prispevata svoj del. In po, bom rekla, teh energetskih zakonitosti sta tudi ta dva dolžna skrbeti za otroka. Ne? Ker ni oče tisti, ki je recimo napisan na papirju, ne? Ampak tisti, ki je dejansko ustvaril otroka. Ker tukaj gre za proces stvarjenja, gre za proces kreacije. Pomembno z tega vidika je tudi, da otrok nastane v trenutku, ko pride do spojitve jajčeca in semenčeca. Se pravi, ne čez 9 mesecev, ne ko se rodi. Ne čez 9 mesecev in pomembno je tukaj tudi, recimo danes, ko je veliko umetnih oploditev, da vsako jajčece, ki je oplojeno, je otrok. Ne glede na to, ali je potem sploh ustavljeno v maternico in ne glede na to, ali potem ta umetna oploditev uspe ali ne. Ne. Veliko krat sva že delala recimo starši, ki so imeli za sabo veliko umetnih oploditev in to pomeni, da recimo, če so bile 3 oploditve po 3 jajčeca, da je to že 9 otrok. In če bo naslednjič zopet prišlo do poskusov ploditve in bo recimo ta uspela in se bo rodil otrok, ta otrok ne bo prvi po vrsti, ampak bo 10. ali pa 11. ali pa 12. In to je pomembno, ker zelo vpliva potem. Ne. Pomembno je tudi, če recimo pride do splava ali pa do smrti že rojenega otroka, ker tudi ta otrok ima mesto v družini. Ne. Ker kaj se zgodi, recimo, če je tale drugi otrok splavljen. Ponavadi potem, recimo tale, ki je tretji otrok, je avtomatsko, bom rekla, porinjen na mesto drugega otroka, ampak tu ni njegovo mesto. Ne? Ampak nekdo na kakšen način ga pa porinemo na drugo mesto? Tako da avtomatsko sploh se ne ukvarjamo s tem, bom rekla, splavljenim otrokom. S tem, ko ne poznamo mesto drugem otroku, je avtomatsko naslednji on. Se pravi, tretji otrok avtomatsko prevzame vlogo drugega. Zato je v bistvu odkrita komunikacija tudi glede tega zelo pomembno v družini. Aha, se pravi, da je treba skomunicirati to? Ni nujno, da se, ni tako zelo pomembno, da se z otroki skomunicira zaradi tega, ker tukaj so ustvarjena, v vsaki družini se ustvari neka dinamika, neka energija in vsi v družini zaznavajo. In tudi, če samo oče in mama tega otroka priznata, začutita, recimo kakšnega spola bi bil modeste neko ime, potem je to v bistvu dovolj, je ta otrok sprejet. Aha, je sprejet in ima svoje mesto. Je sprejet.
sprejet in ima svoje mesto. Ne. To zdaj ne pomeni, da se je treba, bom rekla, ker včasih mi kdo reče, a to zdaj pomeni, da mora biti potem, ne vem, še en krožnik za tega otroka pri mizi ali še dodaten stol. Ne. Pomeni, da je potrebno, da ga enkrat v življenju oče in mama sprejmeta, mu podelita in mu izrečeta, da je dobrodošel v družini. In potem je to z tega energetskega vidika je dovolj. Ne, ker veliko krat se drugače zgodi, da kdo izmed otrok recimo pogreša ali pa preko svojega vedenja ali problemov upozarja na to, da mu nekdo v družini manjka. In se to potem odraža na čustvih in nasploh na zadevah, ki se dogajajo v družini. A se vama veliko krat zgodi recimo, da pride kakšen par, moški, ženska, ki sta par ali pa ki nista par, da prideta k vama na terapijo, ali je to, ne vem, kakšen pogled, ne vem, v akašo ali karkoli pa že, in pridete potem prav do tega, da je bil nekdo izpuščen. Ja, to se zelo pogosto dogaja po naših družinah, da je recimo nekdo izpuščen. Dogajajo se tudi recimo takšni primeri, da so bile kakšne nosečnosti recimo v mladosti in potem moški recimo sploh ne ve, da je bila da je bilo kakšno dekle nosečo z njim, ker mu niti ni povedala in tako naprej. Ne. Pride tudi do takšnih situacij, ko je sicer otrok rojen v zakonu in v tem primeru je oče avtomatsko tisti, s katerim je mama poročena, ampak ni nujno, ni nujno, je bil poštar vmes. Ja, kdorkoli. Kdorkoli. Ne. In tukaj imamo, zato imamo po družinah v bistvu veliko, bom rekla, teh raznovrstnih težav zaradi tega, ker ni vedno resnice, ni vedno povedano, kdo je zares oče, kdo je zares mama. Ne. Pomembne so tukaj recimo tudi primeri, ko otroka nekdo posvoji ali ko ga damo v rejo ali ko za otroka skrbi recimo očim ali mačeha in tako naprej. Tukaj je vedno treba vedeti, da oče je tisti, ki je skreiral otroka in mama je tista, ki je skreirala otroka, da vsi ostali so potem lahko tukaj samo skrbniki, ki otroku pomagajo, da odraste v, bom rekla, zrelega, odgovornega, odraslega človeka. Se pravi, recimo, če ima ženska otroka, odpre ima novega moškega, pa tudi, če recimo vrsto let preživi in otrok dejansko z njima zraste, ni prav, da mogoče rečemo otroku, ne ga kliče oče, če ni to njegov oče. Če si otrok sam ne želi, potem ne, zaradi tega, ker on svojega očeta ima. Midva so recimo delala z eno mlado damo, ki so jo posvojili pri 6 letih, ker njeni starši so umrli. Je v njej bilo izredno veliko jeze. Zakaj? Zaradi tega, ker ko so jo posvojili, so ji dali drugi priimek in pa še njeno ime so skrajšali. Njej se je to zdelo, kot da jih hoče nekdo vzeti korenine, kot da jih hoče nekdo odtrgati stran od njenih pravih staršev, od tiste identitete, ki jo je imela. Ne? In čeprav ima izredno rada svoje, bom rekla, krušne starše in zelo lepo skrbijo za njo, ampak v njej je vendar tisto zavedanje, jaz svoje starše imam. Ne? In ne želim, da mi kdo vzame spomin na njo. In ne želim, da me kdo odtrga iz te moje sredine. Ampak to recimo, ko ljudje pridejo k vama, vi imate tudi vpogled v to, a je ženska imela kdaj kakšne splave, za katere ni vedela. Milena to obvlada, ne? Ima dostop do tega, da vidi, kaj vse se je dogajalo, ne? Izredno dober vpogled ima Milena vse stvari, ki so se dogajale, mogoče še dlje, ki bi pričakoval sam, ne sam to življenje. V bistvu se na postavitvah naših vedno izkaže, zmeri se neka, se pojavi situacija, da jasno vedeti. To je prav terapija, ne? Postavitev družine. Tudi tako in to je prav cel ta koncept naš, bom rekel, delovanja. Tam se pokaže vse. Kaj, zakaj, kako, kdo, kje. Tako da vedno pride nek signal, ki sporoči, da nekaj tam ne štima in se gremo pač potem ukvarjati globi. Če je bil kaj kakšen spuščen. Tako, tako.
Recimo, mogoče tukaj tudi pomembno, recimo, če že tudi če nazaj pogledamo, v familijah je bilo ogromno otrok. Prvi Janez je umrl in so naredili takoj drugega Janeza. Velikrat se zgodi, da tata drugi Janez bi bil pa mogoče rajši Peter. Ja. Ima isto zaradi samega imena, ker je, se počuti, da je nadomestek za Janeza, bo celo življenje nesrečen in skozi nekaj išče in skozi se nekaj... Išče lastno identiteto. Tako, ja. Tako. Tako, išče svojo pot, priznanje, da je on svoja osebnost, ker noben otrok ne more biti nadomestilo za drugega otroka. Ne? Vsak otrok ima svojo dušo, ima svoje mesto in ima svoje poslanstvo. Zanimivo. Ne? Na postavitvah družine to potem se ukvarjate s tem? V bistvu se s tem ukvarjava praktično na vseh delavnicah in na vseh svetovanjih, kar jih imava, ker vedno, ko pride nekdo prvič do naju, pogledamo, kaj se je z njim dogajalo v primarni družini. Aha. Ker običajno vsi vzorci in vse težave, ki jih potem imamo kasneje v življenju, v svojem partnerstvu, v službi, v odnosih s prijatelji, v končni fazi v odnosih samim sabo, imajo neke korenine, imajo neke temelje v naši primarni družini. V primarni družini je treba poštimati stvari. Dajmo pogledati tele datume, se pravi, kje se bo kaj dogajalo z Jernejem in z, torej z Mileno, po poti mojega srca. No, 14.12., torej obred polne lune v Novem mestu, potem v Mengšu dogodek 18.12. boginje, to je samo za ženske, ne? Ne, to je tudi za moške, ker vsak izmed nas ima v sebi tudi ženski vidik in ne nazadnje, nimamo samo, bom rekla, moških božanstv, imamo svoje, tudi ženske božanstv. Notranje družine, v bistvu sebi nosi. A ti imaš tudi Jernej svojo notranje boginje? Seveda, ima vsak človek ima pač neke ženske principe, neke ženske vidike sebe in moške, ne? V bistvu gre za ravnovesje, usklajenost naše notranje familije. Takole, poglejmo še ostale dogodke, ki torej obetajo v tem času, poleg bogin in obreda polne lune. Torej, 20.12. čarobno leto 2017 v Novem mestu, otroci vesolja, zvezdni ljudje v Mengšu. 8.1. tole pa razvišam, da bi šla. Otroci vesolja, zakaj gre tukaj pri tem dogodku? V bistvu na Zemlji je veliko, sploh v zadnjem času, tudi, bom rekla, tako imenovanih novodobnih otrok in nasploh duš, ki prihajajo tudi iz drugih osončij, iz drugih ozvezdij in želijo nam ljudem pomagati, da bi se lahko razvili, da bi prišli res na eno visoko raven, tako duhovne kot tudi, bom rekla, materialne razvitosti. In na tej delavnici se bomo povezovali z njihovo energijo. In ravno tako, mislim, eno veliko število, bom rekla, teh duš je pa tukaj tudi zato, da pravzaprav opazuje, kaj se dogaja na Zemlji in potem te izkušnje delijo z svojimi planeti, zato da se tudi pri njih lahko razvijajo in se pravi, misijske duše na nek način. Tako. Odlično. Poleg tega čudovitega dogodka 8.1., torej zvezdni ljudje, kaj še imamo na sporedu na jedilniku? Meditacija za svobodo v Sloveniji in svetu v Novem mestu 9.1. Tole ima pa res visoko vibracijo. Ja. Ja, zaradi tega, ker je čas predvsem, da začutimo v sebi, da smo lahko svobodni ljudje in potem, če v sebi, v svojem srcu začutimo svobodo, da smo nekako razrešili bremena svoje preteklosti, potem je lahko ta občutek svobode tudi izven nas, tudi na celotni zemlji pravzaprav. Tako kot mir je lahko takrat, ko ga v svojem srcu čutimo, potem je lahko tudi mir zunaj nas in vse ostale. Kako zunaj, tako znotraj, kako zgoraj, tako spodaj. Tako. Najlepša hvala za tale pogovor. Danes smo govorili o družini in rada bi zaključila s tole čudovito mislijo iz knjige Po poti mojega srca Milene Matko, avtorico ste danes poznali. Je dovolj ljubezni mojega srca, je. Je dovolj ljubezni za vse ljudi sveta, je. Je dovolj, je zame, je dovolj, je zate, je dovolj za vse. Razdajamo se torej z ljubeznijo in bodite spoštljivi
ter cenite svojo družino. Pa se vidimo na kakšnem od dogodkov za Jernejem in Mileno. Če si slišal oziroma slišala kaj zanimivega, daj potem deli tale posnetek s svojimi prijatelji na Facebooku, kjer nas seveda tudi najdeš pod Klepet ob kavi, sicer pa raziskuj naprej vse Klepetove posnetke na YouTube kanalu in ne pozabi preveriti tudi spletne strani in sicer www.klepetobkavi.si, tam najdeš kup zanimivih novic, brezplačnih meditacij in drugih informacij, ki jih lahko porabiš za to, da bo živela oziroma živel bolj kvalitetno življenje.